Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, do predsedniških volitev je samo še 13 dni, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. A vas zanima, kdo je zavedno? Izveste čez hip. Socialni demokrati so baje zavedno. Pod tem geslom je namreč potekal njihov sobotni kongres, kjer so ponovno izvolili Tanjo Fajon za predsednico in zavrnili kandidaturi ministrov Jevška in Švarc-Pipanove za podpredsednika stranke. Mogoče je bil tudi slogan kongresa izbran nezavedno, ker se zavedno vse bolj zdi kot nikoli več. Sedaj pa se lotimo 21. oddaje legendarne 6. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali prva soočenja, kaj je obeležilo prva televizijska soočenja. 7 kandidatov za predsednika republike, eden se je tik pred zdajci ustrašil. Kaj je obeležilo začetek uradne kampanje za predsednika republike, nam bosta povedala naša stalna komentatorja, Lucija Šikovec-Ušaj in dr. Igor Lukšič. Lucija, Igor, dobrodošla v Faktorju. Dobar dan. Lucija, a ni nenavadno, vsakokratno vlado komaj sestavimo, ampak za predsednika republike imamo pa 7 kandidatov, celo 8, če se ne bi eden ustrašil? Torej jaz moram reči, da predsedniške volitve gledam malo drugače kot večina, verjetno. Bolj kot neke vrste, ne vem, konjske dirke. Tukaj imamo konje in džokije, odzadi pa lastnike, za katere pravzaprav nekateri vedo, kdo so, drugi ne vedo, ampak nekdo bo iz tega koval profit. To je dejstvo. Nastopajoči so zgolj igralci. Mi je smešno, da so se v bistvu najavljali kandidati že bistveno prej, potem pa odpadali pač po nekem ključu in da imamo zdaj teh 6 kandidatov oziroma 2 kandidatki in 4 kandidate, tako poparčkane, vse meni so tako, po 2 pa po 2 približno sodita skupaj. No. Tako da, mislim, da več ali manj igrajo eni in isti na dve možnosti. No. Igor, kaj ti praviš na to? Številčnost kandidatov je bera, ko bi rekel, kvalitetna. Verjetno je težko, ne? Po 10 letih predsednikovanja Boruta Pahorja zdaj pač postaviti nekoga pa reči, ta je pa jasen favorit oziroma ta bo pa boljši od tega, kar smo imeli zdaj. Ja, do zdaj smo imeli na predsedniških volitvah kar prvo kategornike. Ne? Recimo sta se spopadla Pučnik pa Kučan, pa dobro, potem je bil Kučan tako močan favorit, da kadar je kandidiral, to ni bilo več tekma, ker niso šli prvo kategorniki proti njemu. Potem smo imeli Drnovška, dobro, potem je bil Danilo Tirk, ki je pravzaprav edini bil outsider politično brez neke kilometrine v mednarodnem terenu, sicer uveljavljen, imel nekaj izkušenj, ampak v notranji politiki se je pa takrat pokazalo, da je to kar malo precej tenzi povzročal zaradi tega. Ne? Potem Borut Pahor, no zdaj pa imamo pravzaprav eno novo situacijo, ker je recimo Brglez z najdaljšo kilometrino pa je komaj 6 let v politiki. Ne? Za predsednika države je to malo, ne? Ampak vseeno v primerjavi s kom drugim, no recimo še tale z SDS-a, ne? Anže Logar. Kar, ja. Logar ima neko kilometrino. Recimo, ne, 2 leti minister, pa pol kar nekaj časa poslanc. Drugi so pa bolj bosi, ne, tako da to se je dogajalo sicer, da so bili tudi taki, enkrat so jih imenovali kar javli, ne, v tekmi, ampak toliko jih je zdaj, jih pa ni bilo in toliko ne izrazit favorit, ne. Imamo zdaj v igri 2, pa recimo, da se približuje temu še Brglez. Tako da bo do konca, po moje, to tekma, ki bo lahko spominjala na to, kar je rekla Lucija, ne, da je to neka dirka, ki se ji ne vidi do konca, kakšen bo rezultat.
Lucija, ti si bila dolgo leta članica Slovenske demokratske stranke, si v tem času pač spoznala dr. Anžeta Logarja, kakšne imaš ti recimo osebne izkušnje, vtise v njem? Veš, kako je? Od teh kandidatov, ki so, bi rekla, da dva poznam vsej na vides, v tem je Anže Logar pa gospod župan Kaj Prebilič, to ga poznam pač iz sodišča. Te dva poznam tako in oba bi dala pravzaprav v isti rang, ko sem rekla, da sem jih poparčkala v svojih mislih, a ne, sem jih nekje dala ob bok enega drugemu in bi rekla, da Brglez pa Nataša Pirc-Musar sta dva kandidata, ki, kar se mene tiče, sta absolutno ne. Potem imamo dva, ki sta približno tudi enaka, bi rekla, po stilu obnašanja, po neki zadržanosti, po nekem občutku, da nočeta biti pravzaprav na soočenih, to sta Anže Logar pa Prebilič. In potem imamo na eni strani Sabino Senčar, ki je vsej v enem delu slovenskega naroda požela simpatije predhodno, glede COVID-a in glede cepljenja, in pa seveda Miha Kordiš, ki, ne vem, je bilo to terapevtsko, kakorkoli, mislim, da mu to služi, ker tako deluje čist, mislim, v fizičnem in psihičnem smislu deluje zdaj tako nekam, kako bi rekli, strukturirano. No? Tako da tukaj bi jaz resnično rekla, da sicer same predsedniške funkcije, mislim, a priorno sem se odločila, da ne bom volila tistega, ki bo rekel, da bo predsednik vseh državljanov in državljank. Zato, ker predsednik predstavlja državo, ne državljanov in državljanki, ne vem, kdo od nas rabi predsednika. Mi trije, po mojem, ne rabimo nobenega svojega predsednika. Ne? Tako, da, ne verjam, verjetno tudi 2 milijona. Le, predstavljajo nas športniki bistveno bolj kot Pahor. Jaz, kjerkoli sem potovala, ali je bil Luka Dončić, tisti, ki so ga povezvali s Slovenijo, ali je, sta bila Pogačar pa Roglič, nazadnje en taksist je v Sloveniji vedel samo za Pogačarja pa Rogliča, nobeden je rekel Pahor, nobeden je rekel Drnošek, nobeden je rekel Tirk, niti Kučar, skratka, ali jaz narove potujem, ali pa, Slovenijo, mi se lahko identificiramo športniki z umetniki, recimo, kakšnim, a ne, Ireno Grafenauer, to so imena, tudi z pisatelji, recimo, ne vem, raznimi zbori, pevskimi glasbeniki. Skratka, vrsta drugih ljudi je, ki je bistveno bolj predstavlja Slovenijo in hvala Bogu, da jo, a ne? In bistveno bolj so naši, bi rekla, in jih čutimo kot del naroda, kot del slovenske identitete, kot pa nekega predsednika države, ki je po milosti Božji tam, ne vedoč, kaj je njegova funkcija. Ne? Mislim, že to, da govori o programih, ki ga ima, mislim, ne vem, je to na televiziji ali je to pralni stroj, skratka, predsednik nima novega programa, predsednik ima za dela tist, kar mu ustava določa in to je to, brez programa. Ne? Tako da, lej, mem, predsedniške volitve niso, ne? Niso nekaj, čeprav, ne? Čeprav simbolno gledano, oziroma tudi dejansko, kar se tiče pomilostitev, bi morali ljudje bistveno razmisliti bolj, koga bo volili, a ne? Tako da recimo tukaj bi se jaz, pri Anžetu Logarju bom rekla tako, pri njemu je problem to, da se ljudje bojijo, ali je vzadej Janez Janša, ne? Ravno, ko sem omenila pomilostitve, je to vprašanje, ki se postavlja, ne? Koga bi pa pomilostil Anže Logar, ne? Ne? Mislim, tukaj imajo neke znance in tako naprej. In potem je problem obeh teh, ki sem rekla, absolutno ne, to je Brglez pa Nataša Pirc-Musar. Oba dva sta imela, kot je rekel Igor, neko, dobro, vidimo rekla temu oblast, neko moč, oziroma sta vse mislila, da jo imata. Ne? In oba dva takrat spoznaš ti človeka, ko mu daš neko možnost odločanja, neko oblast, neko minimalno moč, se veš, vsak vratar. Te lahko ustav, a ne? Ker je dobil možnost, da to lahko naredi, to mi na sodišču čutimo. Tle pa te dva, ko sta imela možnost odločanja, a ne? Nista ravno blestela. Ne? Ne bo Brglez kot predsednik državnega zbora, ni naredil nekega silnega vtisa osebe, ki je primeren za funkcijo predsednika.
Nataša Pirc Musar kot informacijska pooblaščenka pa jasno tudi ne. Ne. Tako da po eni strani je potem ostanena ta četvorica, ki jih ne poznamo. Ne. Oziroma jih poznamo pač na videz. In jaz bi jih tle izpostavila Logarja pa Prebiliča, ostalo pa pač meni osebno je sicer dr. Senčarjeva čisto všeč. Ne. Ampak drugače pa mislim, da kakšne pretirane niti izbire ni, a ne, niti, kot rečeno, nobeden od njih ne more reči, da nas bo predstavljal ali pa da bo naš predsednik. Predsednik države bo in to je to. A ne. Tako da... Ja. Igor, koliko se ti zdi od teh kandidatov, da je kdo se dvignil? Ko vendarle ne, nekako se pričakuje, da je predsedniška funkcija krona karijere pač posameznika. Je kdo, ki daje po teh prvih soočenih vtis, da je zdaj pač vse na višjem nivoju, kot smo ga bili prej navajeni? To se mi zdi dobro vprašanje. Ne? Tudi vprašanje, ki, na katerega si bojo morali volivci odgovoriti. Ali pa si bomo morali na dan volitev. Se pravi, kdo je tudi v tej kampanji pokazal, da ima neko državniško držo, ker to, na kar je Lucija opozorila, se mi zdi, je pomemben element. Ne? Se pravi, predstavljal bo državo, ne posameznikov, torej to ni kakšna odvetniška funkcija, to ni kakšna obrambna funkcija pred drugimi posamezniki, ampak predstavlja državo v mednarodnem prostoru, in predstavlja državo tudi na znotraj. Se pravi, v tem smislu je dobro, da se ne oglaša preveč, ker vsako oglašanje prej razdeljuje ljudi kot povezuje in je dobro, da takrat, ko se oglasi res v primeru, ko gre za dost velik konflikt, kjer lahko odigra neko pomirjevalno vlogo ali pa zlasti, da pomirja strankarski prostor, ki je po naravi se hitro razbohoti in na elektri. Jaz ne vem, če bom zdaj koga pomiril, ko se bom oglasil, ampak se moram oglasiti. Skratka, vzeli si bomo krajši premor, ampak ne, na mi gledalke, gledalci se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kaj je obeležilo prva televizijska soočenja kandidatov za predsednika. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami ste še vedno Lucija Šikovec-Uša in Igor Lukšič. Pogovarjamo pa se o tem, kaj je obeležilo uradni začetek kampanje za predsedniške volitve. Lucija, Igor, v prvem delu oddaje sta povedala, da ni veliko stvari pri kandidatih, ki bi jih zaenkrat delale predsedniške. Pa zdaj predlagam, da si pogledamo en krajši posnetek, v katerem kandidati sami povedo, po katerem od dosedanjih predsednikov in po čem se bodo zgledovali. Poglejmo. O predhodnikih pa. Je zame najboljši državnik, ki smo ga na tem področju premogli, Josip Broz Tito. Gospod Janez Drnovšek je pokazal, kaj to pomeni hrbtenica, takrat, ko se je postavil za Rome. Gospod Kučan zagotovo s poznavanjem politike in politikov na Zahodnem Balkanu. Gospod Danilo Tirk s poznavanjem mednarodnih odnosov. Gospod Drnovšek s to človečnostjo na koncu svojega mandata je zagotovo tudi dal svoj pečat. Lahko rečem, da mi je gospod Borut Pahor najbližje in zgled predvsem v tistem delu svojega mandata, ko je pravzaprav vsakemu državljanu in državljanki dal občutek, da je naš predsednik. Tukaj se pa ni zauzel za nobeni kršitvi, ne osnovnih človek, temeljnih človekovih pravic, ne pri kršenju demokratičnih načel, ni se postavil za svoje državljane, za vsakega posebej. Če me vprašate konkretno, mislim, da je velik doprinos, ki ga imel, ki ga še ima aktualni predsednik gospod Pahor, predvsem pri, rekel, širjenju diapazona razprave, pri vprašanju sprave, mislim, da je tu naredil velik korak. Bi moral predsednik biti jasen, kadar se je treba oglasiti. In tudi biti tiho, takrat, ko je dobro biti tiho. Jaz sem se najbolje znašel ob boku svojemu vzorniku, to je gospod Janez Drnovšek. Zakaj? Zaradi tega, ker je nekako ponotranil tiste stvari, ki jih sam ves čas zagovarjam tudi v času kampanje in to je prvič, da predsednik je moralno avtoriteten.
Evo, Igor, slišali smo, kaj ti razbereš recimo iz teh odgovorov? Mogoče, če začnemo pri Josipu Brozu Titu zdaj, to se mi zdi najbolj nenavaden odgovor, tega jaz osebno ne bi predvidel, ne? Po katerem pač predsedniku Slovenije bi se zgledoval po Josipu Brozu Titu. Dobro, vsak je tle povedal, ne, z katerega miljeja prihaja. Ne? Ena kandidatka je govorila o tem, kdo jo podpira, ne? In da jo podpirajo najboljši. Ampak edini kralj je odgovoril pravilno, ne? Ker to je bil političen odgovor. Se pravi, ti moraš odgovoriti, glede na to, kdo zdaj v tem trenutku uživa najvišjo izmerjeno podporo. Uh-huh. In to je gotovo Borut Pahor. Na zadnje je dvakrat zmagal. Potem naslednje, če bi ga vzel za, bi bil gotovo Milan Kučan, ker on uživa tudi visoko podporo. Uh-huh. Torej, to bi bili pravilni odgovori za tistega, ki kandidira za to funkcijo, ki so jo ti ljudje upravljali. Pahor in Kučan edina dva mandata, Kučan celo še dve leti kot predsednik predsedstva. Uh-huh. Torej, to so izmerjene drže, ki so dobile podporo na volitva. Tako da to jih niso vprašali po simpatijah, ne? Yeah. Ampak se jih vprašali, ali razumejo politično situacijo. Ne? In eni jo absolutno ne razumejo. Odgovori so bili zgovorni. Ne? Ampak kaj češ? Zato ne, imajo še čas 14 dni, da pokažejo, kdo so kandidati. Najslabši pa je, to, ker so se kar nekaj eni od njih lotili, ne? Da si čevle brišejo ob kandidata, oziroma ob obstoječe predsednika ali pa zlasti ob Pahorja, ne, misleč, da bojo potem bolj čisti šli v naslednji korak. To predvsem kaže o njihovem značaju, o nepoznavanju tega, kaj so bili vprašani in kaj je pravilno odgovor. Ne. Lucija, zdaj, ta soočenja, tako kot jih Igor nam slika, niso dost daleč od recimo neke razprave na sodišču, ne? Tam moraš verjetno tudi poslušati vprašanje, pa pravilno odgovori. Ja, to je. Ampak, kot je rekel, ne, najbolj ne, ali pa si ti rekel, se oproščam, najbolj nenavaden odgovor je bo tle Josip Broz Tito. Ne? Mislim, če bi to na sodišču tako mimo daro, potem bi ta stranka tako bi ti oddala odpoved, pooblastila. Uh-huh. To je tako, da bi se rekla, da je, ne vem, moj vzornik in šoči. A ne? Mislim, izvine tu, ja. Mislim, to je brez veze. Ampak je pa Igor seveda zaznal tiste nijanse, ki jih običajno ljudje ne zaznamo, ne zaznajo. A ne? Kaj je politično pravilen odgovor. Ne? Jaz bom pa rekla čisto po ljudsko. Meni osebno je tudi Borut Pahor daleč do zdaj bil najbolj sprejemljiv, glede na to, da, kako bi rekla, da je delal take mimo hode, ne? Mimo bežnice, tisto, kar se lahko vsakemu od nas zgodi. A ne? Uh-huh. In tukaj se lahko potem poistovetiš tisto miško, a ne, verjetno moški in tako. Mislim, najdeš neko simpatijo do tega, ker naredi napačni korak, ki je tudi tebi, recimo vsakemu od nas domača. Ne? Vsi ga uh-huh. da je udarimo mimo. Tako da on je bil res, kar se tega tiče, zelo sprejemljiv za vse, bi rekla, tako za moške kot za ženske. Kar se tiče predsednika Kučana, ki je bil, se mi zdi, da, ne vem, no, kako bi rekla, meni se zdi, da je bil obremenjen s tisto svojo zgodovino, pač vlogo v Jugoslaviji preveč, oziroma, da je to popotnica, ki se je ne znebiša. Ne. Kar se tiče Danila Türka, ne verjamem, da bi si kdo v resnici želel biti njegov podoben. Ne, mislim, ne po načinu predsedovanja, ne po ničemer. Ne? Tako da to bomo odkriti tlele. Tudi ne verjamem, da je Nataša Pirc-Musar to mislila. Evo, ne verjamem. No. Koliko smo še bili? A Drnovška. Ja, Drnovšek se nam je vsem smilo. A ne? Mislim, tako da... Ja, tudi iz tega vidika lahko gledaš predsednika. Ne? Drnovšek je pač užival ugled, nedvomno kot predsednik vlade, potem je bila bolezen in potem smo imeli vsi neko prag tolerance zelo visok, kar se njega tiče in smo sprejemali vse tiste oljčne venčke v laseh in tako oziroma na glavi. No. Mhm. Skratka, ja, bi rekla, tudi se je znal približati. Ne? Ampak
No, Türk pa mislim, da je bil eden izmed redkih, ki pa težko rekel, da je bil tak priljuden. Jaz bi tle uporabila izraz, kako mu je rekel Miča Mrkajič, socialistični, da sem malo pozabila, ampak kaviar socialist. Ja, kaviar socialist in jaz mislim, da je tlele kar zadev. A ne? Mm-hmm. On je bil en tak hoštapler, kako rečemo, ljubljančani grdo. No? Neprimeren, ker zatem, ja, bodi, lahko zaradi mene se nosiš visoko, a ne? Samo tudi naj na nečem to bazira, ne? Nema neke temelje, neko osnovo, ne pa samo to, da si predsednik, ki ne daje neke podlage za tako dobro mnenje o sebi. No, če lahko še samo ta stavk rečem, no, yeah. Isto tudi Nataša Pirc-Musar zdaj le s temi plakati. Ne? Mislim, to je, kdorkoli je to svetoval. Ne? Mislim, zdaj, upam, da je bil mož. Ne? Ja, mož uradno ni več, ne? Vodja volilnega štaba. Ja, mogoče mož, je bil že prej. Ali mož on je že v bupu. Mož je že v bupu. Mogoče on tako vidi z vsemi temi superlativi. Ampak jaz neverjetno, kako možgani funkcionirajo, ko prebereš, kar zbrišeš in potem se šla prav gledati na plakat, kaj hudiča tiste tri dobre lastnosti. Vse so različne, veš? Ja, to sem pol videla, da so različni in pri nas na rudniku jih je ogromno, torej ne. Kampanja ni skromna, ne, to kar stane. Ampak da ta, tuk samo hvale, da spraviš ti na en plakat, a ne, je v redu. Samo ne verjamem, da to potegne. No? Ne verjamem, da to je tisto, kar ljudi privlače. Igor, koga bomo volili čez 13 dni? A bo to v bistvu pač neka kopija Boruta Pahorja ali bo to nek drug človek, če zdaj pogledamo pač z politološkega vidika? Verjetno res preseneča to, ne? Da je zelo malo kandidatov se poskuša navezati na 10-letno predsednikovanje Boruta Pahorja. V glavnem, če ga že omenjajo, ga omenjajo v negativnem kontekstu. Čemu ti to pripisuješ? Ja, tisti, ki plovejo v tako imenovanem levem mehurčku propagandnega stroja, ne, tisti mislijo, da je Borut Pahor bil slab predsednik, ne, nad katerim se je treba zgražati, katerega nas je sram in potem govorijo, kako oni ne bojo osramotili Slovenije, ker bojo vrnili ugled Sloveniji v mednarodnem prostoru in tako naprej. To seveda ni v skladu z dejstvi. Ne? On je naredil na mednarodni sceni marsikaj za Slovenijo, ne zdaj eni ugotavljajo, ko grejo po posameznih področjih ali temah, recimo, da vodi ta brdo proces že lep čas. Ne? To je en pomemben mednarodni projekt, ki bi ga bilo treba nadgraditi. Če bi on za ta projekt dobil širšo podporo tudi aktualnih vlad, bi nekako vsaj Slovenija, pa tudi druge države dobile tudi kaj sredstvo, da bi ta proces tekel tudi na materialni ravni bolj intenzivno, ne samo na diplomatski, ampak zato ni bilo volje, ker so to mislili, da je njegov projekt. Edini, ki je razumel, da je to pomemben projekt, je bila Kolinda, ki se je pridružila za inicijativo in je zato Brdo Brioni, ne? Če bi se še kdo bi pa to razširil. Skratka, ključna vloga predsednika države med drugim je pozicioniranje Slovenije v mednarodnem prostoru in to zlasti s konsekvenco drugačen delež pri razdelitvi mednarodnih dobrin. Ne? To je ključna stvar. Zdaj, seveda je to težko meriti, ampak Pahor se nedvomno je v to smer nekaj trudu, koliko pri taki državi, ki apsolutno nima nobenega političnega feelinga in tako diplomatsko službo, ki se jo sramujemo na vsakem koraku ali pa sramujejo, ki nekako ni uživa tudi podpore ljudstva, ne, da bi rekli, mi pa hočemo imeti eno močno diplomacijo, ki bo slovenski interes pelala v ta mednarodni prostor zato, da bojo ti ljudje dosegali, da bomo z boljšo pozicijo prišli do več sredstev na mednarodnih trgih. Te usmeritve enostavno ni. Mi se izčrpavamo v teh notranjih bojih, ne, in v moraliziranju, kakor ali je Pahor, ne, miške gor dol. Ne. Med drugim, če se spomnite, tudi Kučana so enkrat nabili in ga razglasili za velikega šovinista z ono izjavo. Je to bo bodečo ne že, ja. Ja, tista bodeča neza, ampak to je seveda predvsem naloga tistih, ki se ob velikih šlepajo. Ne? Se pravi, tisti, ki podeljujejo to nagrado, morajo dati nagrado zmeri takmo, ki nekaj pomeni v tej državi. To ne pomeni toliko teh ljudeh, ki so
ljudje, ko mi in včasih imajo pač neko izjavo, ki je zaune za tiste ljudi, ki so prisotni, čisto simpatična, ko jo pa iztrgaš iz une situacije in jo postaviš na televizijo in primerno opremeš, ne, da smo vsi pripravljeni se na tem zgražati, kar je v Sloveniji zelo lahko doseč, ne. Potem seveda napaka pa je, če si predsedniški kandidat in se informiraš samo pri tovrstnih zgodbah glede delovanja predsednika. Se pravi, da tudi s tem ti ljudje, ne, ko gledajo, kaj so bivši predsedniki delali, ne znajo sploh oceniti, kaj je za državo pomembno. Prej, recimo, ne, pri Tirku, Lucija je že govorila nekaj o značaju, ampak tisto, kar je bilo bolj katastrofalno, je njegov poskus, kako vlado in ministre razbremeni, če rečemo diplomatsko, nekaterih obveznosti in to obveznost prenesti na predsednika države. Recimo, povem moj primer, minister za šolstvo, zdaj je bil sprejem za najboljše dijake, kjer so minister in predsednik države skupaj ste jih sprejela. A veste, da pri predsedniku Tirku pa to ni bilo mogoče? On je hotel med svoj sprejem in kadar je on govoril, župani niso smeli govoriti, ker recimo pri Kučanu je bilo tako, če je bila neka prireditev v neki občini, je govoril župan, je govoril minister, če so ga povabili, in je govoril še predsednik države. Kučan je to hotel imeti, ker je vedel, da to pomeni in za državo to povezavo, pri tem pa ne. Pa paste, ne gre tle zdaj za govor, za prestižne zgodbe, gre za to, kako ti razumeš vlogo predsednika pri povezovanju različnih ravni in izvršne oblasti, ne, se pravi županske, ministerske in predsedniške. In tako naprej. Ne. Takrat, recimo takoj, ko je javnost začela mlet kakšno zgodbo o kakšnem ministru, se je on zelo hitro oglasil in zahteval nekaj ali pa prijavil nekaj, kako vlada slabo dela ali pa nek minister in kako bi moral nekaj upoštevati. Ne, da bi se prej pozanimal sploh, zakaj pri stvari gre. Ne, in če imaš tazga predsednika države, ki se bo zelo pogosto oglašal o zadevah, ki javno zanima, pomeni, da bo delal zdraho v državi. Ne, da ne bo podpiral stabilnost vlade, se pozanimal, bil zelo informiran in potem na osnovi informacij, ki jih bo pridobil, poskrbel za ustrezno reakcijo, ki je lahko dvig telefona in nekoga pokliče in mu reče, lejte, jaz pa to mislim, premislite, prosim, upoštevajte. In bo zelo redko šel v javnost razlagati, kaj si mislil o tem in onem ministru ali predsedniku vlade ali o tej in oni potezi vlade. Ne, in to, če hočete, je Pahor zelo dobro odmerjeno počenil. Nas ni obveščal, mogoče nas bo kdaj v kakšnih spominjih obveščal, koliko ti je poklical Janeza Janšo ali pa kakšnega ministra ali pa preko osebja in ga prosil, da premisli o kakšni stvari. Ne. Tako dela predsednik in predsednikov štab. To je res, Igor. Jaz moram reči, da bi Slušiško povedal, da se pri njemu v glasu Pahor. Tako da Pahor je veliko stvari dejansko tako naredil, kot pravi Igor. Ne? In jaz se tukaj strinjam, jaz sicer ne poznam teh zadev, jaz govorim to a prima vista, kako delujejo predsedniki, pa še enemu državljanu, državljanki. Ampak brez dvoma bo Pahor ostal v spominu Slovencev kot dober predsednik. Moram reči, da je bilo izjemno simpatično zdaj ob kraljičini smrti njegova anekdota, ki jo je povedal, kako je tekel, ne, okrog Buckinghamske palače in kako mu je naslednji dan kraljica rekla, če je končno prišel le noter, a ne. Torej, mislim, da to je kazalo, da to, da imata oba smislu za humor. Jaz si določenih ljudi v tem primeru ne znam zamisliti, pa mogoče sem krivična, no. Ampak on je to razumel in kraljica oba sta pač razumela, da gre za izjemno, pač ta angliški humor na višini, ne. Tako da Pahor je, tudi nekaj moramo vedeti, Pahor nam je pokazal pač svojo partnerko, bivšo kakršnokoli, Tanja je odigrala neko vlogo pozitivno, ne glede na njune medsebojne odnose. In pri Tirku pa je bil problem tudi njegova gospa,
ki se je zelo rada dala v prvi plan in kjer si imel že občutek, da ona ureja tisto, kar potem predsednik reče naslednji dan, pa je Igorja zmotilo. Ne? Tako da potem, če gledamo te pač Drnovšek nimel nobene nam znane, a ne? Potem je pa pač Kučan, za katerega pa nisi vedel, a je zdaj Štefka njegova prva dama ali je tista Špelca njegova prva dama, skratka tukaj je bila zadeva bolj tako. Problem ravno pri Logarju, ko si vprašal, ne? Yeah. Mene je zmotilo tudi to, da ne vemo, kdo je njegova žena oziroma partnerka. Ne? Kakorkoli, a ne? Ona bo, to je bilo isto pri Šarcu, če se spomnite. Ne? Mm-hmm. Šarc je vse taščo pokazal, ne? Logar pa tudi tašče ni pokazal. Vemo, kaj ima doma. Ne? Mislim, ampak to je tudi podatek, ki bi ga morali dobiti pred volitvami. Mm-hmm. Kakorkoli, vse smo vsi poročeni. A ne? Vemo, da funkcioniraš približno tako kot tvoj partner. A ne? In da ima partner kakorkoli tudi nek vpliv na tvoje odločitve v življenju. Tako da to skrivanje neke prve dame ni znak skromnosti, po mojem, ampak ne vem česa. No. Ja, to je, veš kaj, Lucija, to je znak politične, pomankanja političnega kilometrine. Ne? Ker ko ti greš v javni prostor in naskakuješ tako pomembno vlogo, kot je to, ali pa predsednik vlade, ali karkoli, mora biti jasno, zlasti v mehni državi, da gre v igro, tudi, da greš tudi s partnerjem oziroma partnerko. Ne? In če ona nima nekega posluha, potem je to treba povedati. Če imaš drugačne relacije, ne? Ti si spraševala glih o Pahorju, kako je ta zveza. Vi se spomnite, zakaj je Pahor rekel, da noče biti moralni razsodnik in ne kandidira za papeža. Zaradi tega, ker je vedel, da ga bojo ravno s temi spolnimi zgodbami izsiljevali in poskušali diskreditirati. In je s tem zadevo prekinil. On ni govoril, da ne bo moralni razsodnik o vseh vprašanjih. Ampak to je rekel v kampanji, ne, ravno zaradi tega. In zdaj mu to nabijajo, kukar ni se oglašal, se je sam rekel, da ne bo. Ne. To je samo dobro politično takrat odigral, ker drugač bi ga tle mrcvaral do nemoglosti. Ne. Ja, se strinjam. Ja, pa lej, tudi za Brgleza, jaz ne vem, mogoče sem jaz samo tako ignorantska, kar se tega tiče, ampak tudi tle se ne spomnim nobene gospe, niti gospoda. No? Mislim, da ne bojo rekli, da sem... Ja, ne diskriminiraš, ne? A? Ja. Ne diskriminiraš. mogoče, veš kako, bilo je, se spomnim pred leti v enem, se mi zdi, da prvo tekma je bila, ko je Pahor kandidiral, da so bile tudi partnerke, in so tudi ja, soočenih, one lahko, ja, saj ja. V drugem krogu se mi zdi, da so bile in so tudi one nastopale, tako da smo videli, kakšen paket dobimo, če ja. Glasujemo za enega ali za drugega. Ampak zdaj se mi zdi, no, vseeno, antipod temu, kar vidva govorita praktično za celotno našo vdajo, je za moj okus dr. Nataša Pirc-Musar. Ne? Ona že kandidira pod sloganom Ne bom tiho, ne? Tako da tega se... Saj jaz, pa še mogoče kakšen drug voljivc fejst bojimo, ker že do zdaj ni bila tiho in ne vem, če je to, da ni tiho tist, kar je njen najmočnejši edut. Kako vidva recimo njo vidite? Ona se meni zdi fascinantna na več načinov. Ne? Pač seveda zaradi soproga, ki je bil do predkratki tudi njen vodja volilnega štaba, ki je po moje na listi najbolj iskanih tajkunov v Sloveniji na visokem drugem mestu, tako je za Darkom Horvatom. Delala je za Trumpa, lasnica je ruske dače. Skratka, nekako ni tipična, bi rekel, človek, ne? Kandidatka levega pola v narekovajih na teh predsedniških volitvah ali pa nasploh tipična kandidatka, če pogledamo tudi preostale kandidate. Kako vidva recimo vidita njeno kandidaturo? Ja, jaz bom tako rekla, tega dela kot odvetnik ne bom sodila, a ne? Mm-hmm. Le vsak odvetnik, noben odvetnik ne bi Melanije Trump odklonil. No, mislim, tukaj dajmo si naliti čistega vina. To ga ni ne levega, ne desnega, ne kukarkoli. Tako da ta del je seveda spremeš stranko, ki jo dobiš, ki pride k tebi, ki te poišče, ima pravico do pač najboljšega, kar meni, da trg nudi in... Okay. In če so zbrali, njo so zbrali. Njeno siceršne, pravim, pred odvetniško delo pa jaz ocenujem izjemno negativno, torej že ustanovitev, kaj ona se sama vklicala za, to je bilo nekaj, kaj bo to sploh, proti sovražnemu govoru, ne vem, je bil zavod ali inštitut ali ne vem kaj, so bili,
Takrat smo se mi kontraorganizirali. Vi ste bili ne pa v SDS-u, ampak... Vi ste bili pa za sovražni govor. Prosim? A vi ste bili pa za sovražni govor? Ne, mi smo pa dejansko bili za svobodo govora. Ne? Ja, super, bravo. Oni so bili dejansko že v nazivu proti. Ne? Ja, ja. In ko ti rečeš, da boš proti sovražnemu govoru, potem je jasno, da sam sebe postavljaš za razsodnika, kaj je sovražni govor in kaj ne. Mm-hmm. Torej, jaz se takega predsednika bojim, čeprav ravno v zvezi s tistimi pomilostitvami in tako naprej. Ne? Mislim, da poleg vsega s tistim, če se spominaš, zdaj sem se spomnila, ko sem brala danes reporter, s tistim mi majcami, ki je naročila, da ne nosijo njeni uslužbenci, ne? Da pač ne seksajo, ker jih jebe pooblaščenka informacijska. To je primitivno. Primitivno tudi, če je bilo pač pozeto po nekem hrvaškem novinarju, to toliko slabše, da niti njena ideja ni, pa se je zdela tako fajn. A ne? Tako da jaz bi rekla temu resnično strogo ne. Ne? Tudi se je, hvala Bogu bom rekla, ne? Da se je izpela. Ne? Ona je prezgodaj, bi rekla, to je eden od tistih, ki je prezgodaj najavila kandidaturo in je med tem zanimanje za njo tudi uplahnilo in so imeli ljudje dovolj časa. Ne? Tako da, če dava še Igorju priložnost, Lucija, Igor, prosim. Nakratko, če bi kaj dodal. Ja, veš kako, ona se je zelo izmojstrila v obrambi privatnih interesov. Uh-huh. Tle je dobro, to, kar je rekla Lucija, znala je zvrtu dobro klientelo, tista, ki dobro plača, ampak to je druga služba, tle predstavljaš državo. Tle ne braneš ljudi pred, ne to, kar je tudi ona izjavljala, da si branik pred za ustavo in ne vem kaj. Se pravi, to ni pravno formalno, to je bolj, recimo, ustavno sodišče, kaj drugega z področja tega pravnega sistema. Mi rabimo tle enega državnika, ne, enega, ki bo to državo na nek način dobro predstavil navzven. Tazga odmerenega človeka. Ona ima blazen drive in to ogromno ljudi fascinira, zlasti žensko, v smislu tudi taka ženska self-made, lahko marsikaj doseže in ona na to igra in bo z motorjem prišla na predsedniško funkcijo in to je vse super. Samo tisto, kar manjka, je pa se pravi to državništvo, politična kilometrina. To je pa problem. Še nekaj manjka, Lucija Šikovec Ušaj, dr. Igor Lukšič, gledalke, gledalci, poglejmo, kaj še manjka. Za vsako bolezen se najde zdravilo ali se bo našlo tudi za napake kandidatov na predsedniških volitvah, pa bomo videli na samih volitvah. Za danes pa Lucija Šikovec Ušaj, dr. Igor Lukšič, najlepša hvala za vajne komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, kaj je obeležilo začetek uradne predsedniške kampanje, že 777. Faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, kako daleč je Slovenija od ekonomske demokracije. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.